Lepo pozdravljeni učenci. Učno vsebino, ki smo jo obravnavali v 2 urah preko Zoom aplikacije, sem združila v eno samo predstavitev in eno razlago. V 2 urah smo se podali na pot spoznavanja svetovnega verstva, to je krščanstvo. Kot uvod v uro si najprej oglejte posnetek na infodromu in po končanem ogledu vam zastavljam vprašanje, kaj je bilo bistvo tega posnetka, kaj sem želela, da spoznate v tem kratkem posnetku. Pred vami je karta razširjenosti religij po svetu. Na levi strani imate legendo, s pomočjo katere si lahko razložite razširjenost posameznih religij. Zastavim vam vprašanje, katera religija je po svetu najbolj razširjena. Potem odgovorite še na vprašanje, katera vera ji potem sledi. In razmislite tudi, kako bi mi opisali tradicionalna verstva. Tukaj vam lahko pomagam, če potujemo po karti do Avstralije in vam omenim tukaj aboridžine, bo vaše razmišljanje veliko lažje. Preden gremo na samo spoznavanje krščanstva, pa ti zastavljam vprašanje, kaj mi lahko poveš o krščanstvu, o tem, kar si mogoče izvedel v družini ali od prijateljev, prebral kakšen članek ali pridobil določene informacije na spletu. Razmisli. Žal ne morem vsakega vprašati in poslušati vaših povedi. Bomo vsak za svojim računalnikom si odgovorili, kaj vemo o krščanstvu. No, krščanstvo je ena izmed svetovnih religij, kar si tudi prej videl v samem videoposnetku na infodromu. Vera je nastala iz judovstva, to je monoteistična vera. Pa zastavljam vprašanje, kaj to pomeni monoteistični način verovanja? Ja, to je vera v enega Boga. No, tukaj pri krščanstvu je Bog združen v 3 osebah, in sicer kot oče, ki je ustvaril svet, kot sin, ki se je ljudem prikazal na zemlji, in pa kot sveti duh, ki nam pove, kako in usmerja, kako naj bi živeli. Krščanstvo pa temelji na naukih Jezusa Kristusa. Na tej strani imate nekaj podatkov o Jezusu Kristusu in njegovih naukih. Dam vam nekaj časa, da preberete, potem bomo se pa pogovorili. No, pa zastavljam vprašanje, zakaj meniš, da je bil Jezus med ljudmi zelo priljubljen?
ker je ljudem pomagal v stiski, opravljal pač različna dobra dela, zdravil je bolnike, ljudje so ga imeli za odrešenika. V bistvu pokazal je veliko mero razumevanja in pa ljubezni. Zastavljam pa še eno vprašanje. Glede na to, kar si prebral pod okvirjem Jezusovi nauki, kaj bi lahko rekel, kaj je bistvo krščanstva, ki temelji na teh naukih? Katere vrednote stopajo v ospredje? Ja, spoštovanje, pomoč, razumevanje, odpuščanje in pa predvsem ljubezen. Jezusovi učenci so bili apostoli, ki so po njegovi smrti širili vero. Je bilo pa krščanstvo v času Rimljanov izrazito preganjano, šele v 4. stoletju je bilo z milanskim ediktom, to je kot informacija. Mislim, da ste tudi to pri Urah zgodovine povedali. To je bil cesar Konstantin, ki je izdal milanski edikt in je z njim priznal krščanstvo kot enakopravno vero ostalim. Kasneje, konec 4. stoletja, pa je krščanstvo postalo državna vera rimskega cesarstva. Verniki se imenujejo kristjani, verujejo, da je Jezus Kristus Božji sin in odrešenik, ki je prišel na zemljo, bil križan, umrl in tretji dan vstal od mrtvih. In zaradi te daritve je tudi verski simbol krščanstva križ. Sveta knjiga pa je sveto pismo, ki je razdeljeno na staro in novo zavezo. Prvi del ali stara zaveza govori o nastanku življenja, sveta in človeka na zemlji ter o Izraelcih kot izvoljenem ljudstvu v starem veku, ki pa je z Bogom sklenilo posebno pogodbo. Govori tudi o prerokih kot sta Abraham in Mojzes. Drugi del, nova zaveza, pa govori o Jezusovem rojstvu, njegovem življenju in njegovih krščanskih naukih. Na tem mestu vam pa že postavljam vprašanje kot izziv, pa naj bo to številka nič, ker imamo številko 1 in 2 že na koncu. Zanima me, kdo je prvi prevedel Biblijo oziroma Sveto pismo v slovenski jezik. Pred nami se nahaja delitev krščanstva skozi zgodovino. Najprej kot enotna vera, ki je nastala v 1. stoletju, vendar se je v 11. stoletju razdelila na vzhodno in zahodno cerkev, na vzhodno pravoslavno in zahodno katoliško cerkev. Znotraj katoliške cerkve pa je prišlo v 16. stoletju do velikih pretresov, do obdobja, ki ga imenujemo reformacija. Več o samem obdobju boste spoznavali v naslednjem šolskem letu pri Urah zgodovine. Reformatorji so želeli, da bi se katoliška cerkev nekoliko spremenila, reformirala, če tako rečem. No, tako sta nastali potem dve smeri znotraj katoliške, in sicer rimokatoliška cerkev in pa protestantske cerkve. Znotraj protestantskih cerkev pa so bile pomembne oziroma so pomembne tri smeri, in sicer anglikanska, luteranska in pa kalvinistična protestantska smer. Krščansko bogoslužje opravljajo duhovniki, vrhovni poglavar rimokatoliške cerkve je papež, ki živi v Vatikanu.
verske stavbe, kjer duhovniki in ostali cerkveni dostojanstveniki opravljajo obrede, so cerkve, pomembni so tudi samostani, v katerih menihi in redovnice svoje življenje posvečajo veri. Kristjani častijo nedeljo kot dan počitka, ker je Bog 6 dni ustvarjal svet in 7. dan si je vzel za počitek. Največji krščanski prazniki pa so Božič, Velika noč in Marijino vnebovzetje. V življenju kristjana pa so pomembni tudi zakramenti, in sicer so to krst, prvo obhajilo in pa birma. Na tej strani imate zapis v zvezek, to boste prepisali v svoje zvezke po alinejah, kot sledijo. Na koncu je še delitev krščanstva skozi zgodovino. Za učence, ki pa želijo nekaj več, ki se želijo podati na pot raziskovanja oziroma spoznavanja nekaj novega o krščanstvu, pa podajam izziv številka 1, ki se glasi, da je poglavar Rimokatoliške cerkve papež, ki živi v najmanjši državici na svetu, in na spletu poiščeš nekaj teh podatkov, o katerih sprašujem pod izzivom številka 1. V izzivu številka 2 pa s pomočjo virov ali osebne izkušnje opišeš 2 najpomembnejša praznika krščanstva, to je Božič in pa Velika noč, no poleg potem napišeš tudi vir, ki si ga uporabil. Prišli smo do konca, vkolikor se pojavijo kakršnakoli vprašanja oziroma nerazumevanje razlage, ali da sem mogoče kaj izpustila, mi prosim piši na elektronski naslov. Želim ti, da bi šolsko delo potekalo nemoteno, da uspešno potuješ po tej poti, na kateri smo vsi prvič, ampak skupnimi močmi bomo zmogli. Nasvidenje.